Spoštovane gledalke in gledalci, dober večer. Upam, da je za vami zelo naporno praznovanje in da ste že prišli k sebi. In ker je to prva oddaja v letu 2016, vam vsem želim predvsem, uganili boste zdravja. Tisti, ki me poznate, veste, zakaj o drugem niti ne razmišljam. Naš nocojšnji gost pa je Lojze Peterle, evropski poslanec, to je najkrajša oznaka. Dobrodošel, dobro dan. Dobar dan in dodajam moje želje vse dobro vsem. Tako. Zdaj pa pojdiva, pred nedavnim smo praznovali 25-letnico osamosvojitve. Veliko grenkega priokusa je bilo pri tem praznovanju. Mnogi, res, ali pa preveč ljudi pravi, nismo tega pričakovali, kar smo dobili, ali pa kar imamo zdaj. Jaz bi takole rekel, odločitev je bila prava in razvoj v prvi polovici prvega četrtstoletja je šel v pravo smer. Mi smo dosegli leta 1993 3% gospodarsko rast, moja vlada je nasledila padanje z minus 8% na leto. V tistih dveh letih smo spremenili okvirne pogoje in gospodarstvo je zadihalo, tudi malo gospodarstvo, ki je prispevalo precej k novi gospodarski rasti, gradbeništvo je takrat napredovalo. Skratka, to je trajalo tamle do leta 2006-2007, ko je bila rast med 3% in 5%. Takrat ni bilo slišati današnjih besed, a smo se narobe odločili, osamosvojitev je kriva in podobne zadeve, ki nimajo z resnico veliko zveze. Kajti zato, kar danes gledamo, ni kriva osamosvojitev, ni kriva demokracija, pa tudi Evropa ne. Krivi so tisti, ki so pozabili misliti na interese vseh ljudi, ki živimo v Sloveniji, in so državo porabili za svoje koristi. Moja razlaga je zelo preprosta. Zlasti se je to dogajalo z državnim premoženjem, ki ga je še vedno zelo veliko, nenavadno veliko. In tam so tekle milijarde, tam so tekli milijoni, tam so se dogajali napačni plasmaji v Sloveniji, pa tudi na jugu. In jaz trdim, da je zmanjkalo odgovornosti, zmanjkalo je smisla za skupaj, ker tisto, kar smo delali pred 25 leti, plebiscit, kjer se je izredna velika večina ljudi odločila za samostojno državo, sama osamosvojitev, vojna za Slovenijo, denar, ki smo ga upeljali, mednarodno priznanje, to je bilo narejeno za vse, to ni bilo samo za naše, kakor se reče, naj bodo leve ali desne politične barve. In jaz mislim, da iz tega, kar se je takrat dogajalo, bi bilo treba torej spet pogledati, kako se da kaj skupaj narediti. Jaz obžalujem, da je ta smisel pošel. Ampak, da smo Slovenci ena posebna sorta ljudi, ki ni zadovoljna, če ni nezadovoljna, se je že v takratnem času pokazalo. V končni fazi je Demos se zaradi tega razpadel in so zamenjali vašo vlado. Torej, seveda, v Demosu se je tudi pojavila ta želja. Po delitvi vojnega plena, bi človek rekel. Jaz sem to takrat tudi temu tako rekel. Ne. Ko še nismo imeli mednarodnega priznanja, se je že začelo rukanje, kot pravimo na Dolenjskem. Ne. In takrat, seveda, je le prevladala modrost, da je to prezgodaj, ampak ko takrat naprej je Demos naredil lahko samo tisto, kar je bil prej dogovorjen. Novih velikih zadev se ni dalo zmeniti. Ne. Zanj sem srečal enega od ministrov moje vlade, ki je tudi sodeloval pri podiranju, če rečemo tako. Danes meni, da bi bilo bolje, če bi se tisti, ki so bili proti, takrat pomenili in da bi Demos nadaljeval še 2 leti in sem se strinjal z njim, da bi bilo marsikaj danes močno drugače, ker bi lahko bolj temelje pripravili. Tako smo pa trajali tako rekoč samo 2 leti. Potem je 12 let so sledile vlade s pretežno, se pravi z relativno levo večino. Spominjamo se seveda Drnovškovih vlad, v kateri so bile tudi vse tri pomladne stranke vsaj enkrat
Ampak, ko si v manjšinski poziciji, potem ne moreš vplivati bistveno na ključni oziroma na glavni tok. Ne? In potem je šel razvoj, se je začel počas bližati tistemu, kar smo že imeli. Ne? Tako da v marsičem smo potem nadaljevali preteklost, namesto da bi začeli z novim. Vi zdaj iz nekoliko bolj udobne pozicije gledate na te stvari. Verjetno se iz Bruslja stvari celo malo smešne zgledajo včasih. Vašega strankarskega kolega in prijatelja Jožefa Horvata sem večkrat vprašal, kdaj enkrat bom jaz dočakal pri mojih letih, da bo politik ene opcije prišel na govorniški oder in rekel, evo, jaz podpiram to, kar je druga opcija. Ne, tega ne smeš narediti, pravzaprav. Ja, ni to, jaz domnevam, da nekje po svetu pa so take manire. Sem vesel, da ste to tako postavili. Jaz sem nekoč vprašal mojega finskega prijatelja, nekdanjega ministra Suominena, ki je bil potem tudi evropski poslanec. To je že davno in sem rekel, a mi lahko razložiš, v čem je skrivnost finskega uspeha? Jaz poznam tudi Finsko, ki je imela več kot 20% nezaposlenih tam v začetku 90-ih let in velike težave, ampak kar enkrat smo se začeli čuditi Finski, ki je stopila skupaj, ki je imela izreden uspeh z Nokio, pa ne samo z Nokio. In sem rekel, povej mi, kaj vas je popeljalo naprej? In je povedal tri točke. Je rekel, mi smo problem preteklosti rešili že leta 45. Nas preteklost ne deli več. Ne? Slovenijo deli, žali Bog, še naprej. Je rekel, pri nas imamo realističen oziroma zelo odgovoren in stvaren socialni dialog, se pravi pogovor med delodajalci, delojemalci in vlado. Je rekel, pri nas nihče ne licitira navzgor, če ni. Je rekel, ne govorimo veliko o pravicah, če zadej, mislim, tam se vedno govori o pravicah, ampak si ne zmišljajo novih ali ne ustrajajo na nemogočih zadevah. Ne? In je rekel, mi se pogovarjamo tudi o tem, kako bomo kaj ustvarili, ne samo kako bomo kaj razdelili. Ne? Tudi tukaj je Slovenija drugačna, veliko več se pogovarja o tem, kako bomo delili, tudi če nimamo. Ne? In potem pride zadolževanje in tako naprej. Potem pa tretja stvar, tam mi je bila pa najbolj všeč. Ne? Je pa rekel, mene ne boli glava, če zmaga levica. Rekel, ker mi smo se na Finskem uspeli dogovoriti, kaj je dobro za Finsko, prvič, drugič, tretjič. Je rekel, in mi tekmujemo po istem programu. Jaz, ki sem na desni strani, pravi, mi bomo to boljše naredili, če boste... Ampak delamo pa isto. Da, isto bomo naredili boljše kot drugi. Ne? In jaz bi si želel, da bi v Sloveniji prišlo do take politične modrosti, pa da ne bi res nihče podiral tistega, kar je nekdo naredil dobrega pred njim. Zmerje so kakšne reforme potrebne, ampak ni pa potrebno vse ekipe zamenjati, ni potreben vedno kadrovski valjar. So zadeve, vemo, kaj se menja ministre, državne sekretarje in tako naprej, v parlamentu pride nova ekipa, ampak ni treba vseh zamenjati. Tega tudi v Ameriki ne naredijo. Tam jih zamenjajo približno 10 tisoč, ko pride nov predsednik, ne? Ampak so pa ljudje, ki držijo tudi neko kontinuiteto. Skratka, jaz bi si želel, da bi bili mečken Fincem podobni, ampak zgleda, da moraš še malo čakali do tega. Ampak tudi to lahko naredijo samo ljudje. Naš problem tudi je, da se levi in desni, če jim tako rečemo, takrat, ko so v opoziciji, derejo, kaj vse je narobe, kaj vse narobe počno tisti, ki so na oblasti. Ampak ko pa pridejo, ko se zamenja garnitura, ja, potem oni delajo isto. Ja, precej smo v podobnem modelu, kot je rekel pokojni dr. France Bučar. Ne, on je bil jezen na stranke, ne načelno, ker stranke v demokraciji vedno imamo, ampak je bil hud na njihovo obnašanje. Bil je kritičen do tega, da igrajo isto igro. Jaz zmeraj pravim, ko zmagajo drugi, oziroma tudi se spomnim, sem to govoril na zboru za republiko, se je, ko bomo mi zmagali, moramo delati drugače. Drugi morajo delati drugače. Nismo tukaj zato, da bomo delali enako, kot so delali
drugi pred nami, ne bi šel zdaj v korupcijo. Finci pravijo, delali bomo iste stvari, drugače. Mi pa pravimo, mi bomo delali druge stvari enako. Ampak, oziroma drugi delajo enako. Ne? Zdaj, če bi še imal na tele podatke, kako visok smo se znašli pri korupciji, kako smo padli pri konkurenčnosti in še pri nekaterih drugih kazalcih, ne? Potem je tle jasno, da se niso dogajale ta prave stvari v zadnjem času. Ampak tudi zakonodajo nismo peljali tako, da bi kaj od tega preprečili. Na nek način se mi zdi, da smo kaj ustvarjali pogoje za to, da nas čim bolj okradejo in da mi to gledamo in da moramo nič narediti. Meni se zdi ključno, lejte, tudi pri zakonih lahko, no bom šel nazaj do časa moje vlade, mi nismo spreminjali zakona o vladi, ne? Ker če bi začeli to delati, bi se ukvarjali vsaj nekaj mesecev s tem zakonom, pa bi imeli mogoče težave, mogoče bi ga zbor za združeno delo, kjer nismo imeli večine, bi ga ne dal na dnevni red, kot ni dal zakona o privatizaciji, pa bi ostali na suhem. Mi smo imeli skozi to pred sabo, da v enem zboru ni bilo nove večine, in ta zbor tudi ni bil demokratično izvoljen, je bil postavljen malce po ta starem principu. Ne? In o tem je bila pač varovalka stare politike. Ne? In je bila potem, ko je šlo za privatizacijo, za zelo resno stvar, so jo tudi uporabili. Niso dali zakona na dnevni red, zato nismo imeli njihovega stališča, zato jih nismo mogli preglasovati, kar smo sicer naredili pri številnih drugih zakonih. Ne? Ampak zakon, vidite, lahko imaš najboljši zakon, ampak če se ga tisti, ki ga morajo izvajati, ne držijo, potem jih hudo narobe. Torej, zakaj sem ta primer dal? Zato, ker želim povedati, da smo, čeprav nas je bilo 27, smo na podlagi starih ali takratnega zakona o vladi čisto v redu delali, ker smo, nas je povezval projekt. Jaz sem imel v vladi tudi nekaj kar znanih bivših komunistov, ampak niso prišli not kot delegati njihove stranke, takrat Združene levice. Združena lista, tako. Ampak so bili not povabljeni kot ljudje, za katere sem menil, da bi lahko svoj posel dobro opravili. In gospa Puhareva, recimo, ki je imela čez ministrstvo za socialo, je bila vesela in je še danes, če vprašate, ponosna, da je bila v tej vladi. Torej, to vlado je držal skupen projekt, vsi so se pod to podpisali. Kasneje smo imeli pa manjše vlade, pa niso spravile toliko skupaj. Ne? Tako da zakon sam še ni garancija, da bo vse v redu. Lej se Peter, lepo Iliva, ker ti pogovori so vendarle portreti človeka, manj politiziranje. Vi ste končal zgodovino zemljepis, šli v državne službe, prebral sem nekje, da ste v eni izmed njih izviseli, čeprav ste imeli najboljše reference? No, nisem začel z državno službo. Meni bi se lahko zgodilo, potem, ko sem diplomiral na zgodovini, oziroma zemljepisu in zgodovini in še prvostopno ekonomije sem naredil, imel sem dve možnosti, da bi šel na gimnazijo v Ivančno Gorico, bivšo Stiško gimnazijo, učiti zemljepis in zgodovino. Torej, če bi šel tja, bi učil Janeza Janšo zemljepis pa zgodovino, ker je hodil v tisto šolo. Morda ne bi bilo slabo. Malo zahec, mogoče. No, druga stvar pa je bila, da sem jaz kot študent že delal na urbanističnem inštitutu pri doktorju Lojzetu Gosarju, ki je bil sin zelo znanega moža doktorja Andreja Gosarja, ki je tudi napisal debelo delo za nov družabni red, odkoder je Kardelj vzel nekaj idej o samoupravljanju, čeprav Gosar je govoril o samoupravi. Ne? Mislim, da je Kardelj to malo drugače razumel. No in meni se je tisto delo, ko sem ga videl tam na inštitutu, potem zdelo bolj vabljivo in sem šel na inštitut in sem tam preživel prvih 10 let, potem se je pa zgodila tista zgodba, ki ste omenili, jaz sem želel vodo zamenjati, sem se takrat hecal, ne? Sem hotel službo zamenjati, da bi se še kaj, da bi kakšne nove izzive doživel in sem se javil za neko službo za pospeševalca in kulturne naravne promocijo, kulturne, na ko se reklo, po
popularizacija naravne in kulturne dediščine in sem bil od komisije izbran kot najboljši od 54. Ne. Ampak, ko sem jaz to že proslavljal, sem rekel, grem samo še po papir, a ne, oziroma po knjižco. Ko sem tja prišel, sem rekel, oprostite, tovariš Peterle, ampak nekaj se vmes zgodilo, mi smo morali to odločitev ustaviti. Skratka, nekdo je nekam telefoniral in je spravil svojega sorodnika na tisto mesto. Ampak nisem bil edini, ki se mu je to zgodilo. Potem je pa in moj prijatelj... To ni imelo povezave z politiko. To je enostavno... Nekdo je nekoga spravil. Takrat še ni bilo. Ja, ja, jaz sem bil popolnoma nepolitičen, če tako rečem. Itak ni bilo še strank. Ne. To je preprosto, pač je sistem zafunkcioniral na tak način. Se pravim, ne samo v mojem primeru. Ampak meni tist ni bilo všeč, sveda, ne. In potem je moj prijatelj odhajal iz podobne službe, bil je svetovalec za varstvo okolja, edini na Zavodu za družbeno planiranje, rekel, Lojze, ti to obvladaš, ker sem te stvari tudi delal na inštitutu. In rekel, jaz grem nekam drgam, pravi, ti svetujem, da greš tja, rekel, tvoje znanje bi te prav prišlo. No in potem sem šel jaz k njegovemu direktorju in sem rekel, lejte, meni se je tole zgodil, ne želim te zgodbe ponavljati, to je državna služba, ne želim še enega tazga telefona. In tist gospod, ki je žal že pokojni in je bil tudi sveda član partije, je rekel, lejte, jaz sem član partije, je rekel, ampak jaz iščem mačko, ki zna loviti miši. Je rekel, meni so povedali, da ste vi taka mačka, je rekel, če je črna ali je bela in meni vseeno, je rekel, jaz se bom potrudil, da boste vi na to mesto sprejeti. Tako, tudi ne, danes marsikdo ne išče mačke, ki lovi miši, ampak mora biti prave barve mačka. Ne. Tako da pol se bi jaz, moram reči, malo presenečen, da sem potem to dobil. Vsej, kakšne hude konkurence za tisto mesto tudi ni bilo. In jaz sem bil potem edini svetovalec za varstvo okolja, sem veliko hodil v Lombardijo na Bavarsko, ker sem bil zadolžen tudi za Alpe Adria, to je bila takrat ena zelo dobra zadeva. Beogradu je šla zelo na živce, ker smo mi malo čez mejo delali. Ne? In jaz sem se veliko naučil pri tem. In se spominjam, kako je nek moj znanc takrat, ko sem postal predsednik vlade, ne, je pisal, to je človek, ki nič ne ve. Mislim, tako skratka, zelo se je začudil, kako je lahko tak človek na takem mestu. Ste pa vendarle že ob službi bili urednik in to nekih katoliških revij, publikacij. Tisto tudi bom z veseljem razgovoril, če lahko sam dodam še to. Torej, jaz sem kot svetovalec za varstvo okolja, sem dvakrat na leto moral pripraviti poročilo za vlado. Poročilo o stanju, ne. In tisto poročilo v okviru kvane majske in jesenske analize je bilo obravnavano na vladi in tako sem jaz dvakrat na leto sedel ob vladi in čakal, če bo kdo kaj vprašal. Takrat je bila vlada, takrat je bil izvršni svet. Takrat je bil izvršni svet, ampak je bilo zelo zanimivo, tako da jaz bi rekel, da imam zaradi te moje službe tudi nekaj izkušenj iz tega, kako deluje vlada. Ampak zdaj, če gremo nazaj na tole, ravno danes na vaše vprašanje sem bral, da je šlo 240 mladih ljudi v Valencijo, v Španijo, kjer se dobi ta tezejska družba, če tako rečem. No, jaz sem bil, potem, ko sem prišel v Ljubljano, sem se vključil ven študentski pevski zbor Svete Cecilije, to je bil tak nov pojav, potem sem stopil v krog revije 2000, ki je izdajal to revijo. In tako sem bil precej živahen takrat in sem potem kasneje dal tudi ime temu takvanemu tretjemu dnevu, ki se je prej imenoval Bilten študentskih verušnih skupin. Skratka, bi rekel, da sem bil kar dejaven. Ampak to še ni imelo veze s politiko, to ne. Je bilo dejavnosti znotraj katoliških društev. To je bilo, bi rekel, v tem cerkvenem kontekstu, bi se reklo. Politika itak ni bila mogoča, razen če pa nisi pač vstopil ravno v to zvezo komunistov in tako naprej. Skratka, ali ste vi občutil, kak, ne vem,
šikaniranje zaradi teh dejavnosti? No, pri reviji so nas precej šikanirali, so nam tudi za 4 leta zaprli možnost, da izdajemo revijo. Mi smo prišli ven v času Kavčiča, Staneta Kavčiča, ko je bilo malce bolj liberalno in so pustili dihati še kakšnemu drugemu cvetu oziroma cveteti. Potem, ko je prišel Popič, se je to zaprlo. Mi smo se šli recimo tudi dialog med marksisti in kristijani, ampak v času Popičove vladavine je bilo tudi to sumljivo in tudi takih dogovorov oziroma pogovorov ni bilo več. Revija je... Tudi med komunisti je Popič imel neke vrste strahovlado. Tudi tam je bil oster preveč. Ja, jaz se ne razumem kaj bolj na njega, ampak mislim pa, da je precej trdo držal, kar je držal. Je bil v tem transparenten, bi se rekel, vedeli smo, kdo je France Popič in vedeli smo, kaj se da, kaj se ne da. No in, pri tej reviji pa smo mi študirali takrat zelo zanimive teme. Recimo en projekt je bil kriza evropske zavesti. Zdaj bi ga lahko ponovno postavili. In smo takrat prevajali Martina Bubra, Simon Weil, breko avtorje, ki so kasneje postali breko znani ali pa celo popularni v Sloveniji. Nas je zanimalo, kako bi se dalo v slovenski družbi živeti, ne da si pokrit ali s partijo ali s cerkvijo. Ne? No, pa smo bili pa tepeni z obeh strani na začetku. Ne? Bili smo, cerkvi ni bilo čisto bili všeč smo med dvema ognjem, ampak mi nismo bili proti cerkveni. Mi smo bili samo, mi smo želeli imeti svobodo, bi rekel. Mi smo želeli biti svobodni v družbenem prostoru. Ne? In smo rekli... Koliko si bilo? Nas je bilo tam noter, ne, bi rekel, ne, približno 20, ne. Pa je bil tisti ožji krog, ki je to pelel. Razumniki več ali manj. In takrat smo se še s Kocbekom pogovarjali, pa z ljudmi mi smo skušali, mi smo bili čisto odrezani od tega, kar je bilo prej. Ne? Ljudske stranke ni bilo več, krščanskih socialistov ni bilo več, pač vse je bilo zasedeno z eno stranko oziroma s partijo in mi smo lezli tam nekako ven, smo si utirali nek prostor in je potem iz tega kroga revije 2000, kamor je tudi France Bučar potem kaj napisal, pa Spomenka Hribar, pa Janko Prunk, Viktor Blažič, France Miklavčič in tako naprej. Tam je bil, mi smo izdali tudi recimo precej pred 57. številko smo izdali knjigo slovenskih narodnih programov. Torej, mi smo kot nek kulturen pojav, smo se tudi malo s politiko ukvarjali, če tako rečem, ampak kolikor je bilo mogoče. Ne, ne boste tega, verjeli, ampak ja. Prvih 22 minut je minilo, tako da imava čas za kratko pauzo. Hvala. Slovenije, oblaščeni prodajalec na Slovenski ulici v Murski Soboti. Če ne veš, ali bi, ali ne z mehurčeki, ali pa brez. Potem izberi neka vmes. Moja voda. Z manj mehurčkov. Radenska Light. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Doživite največ s paketom Modri, ki vključuje brezskrbno mobilno telefonijo, sedaj z možnostjo še dodatnega mobilnega interneta. Neomejeno fiksno telefonijo, hiter internet ter odlično televizijo po vaših željah. Povežite vse z eno naročnino v prvem omrežju v Sloveniji. Za najbližje gremo najdlje. Telekom Slovenije. Ej, kaj pa bi mi za zajtr? Ja, te stari jajce na leno. Osnovno ni dovolj. Skleni
Zavarovalni paket mladi pri Vzajemni z najcenejšim dopolnilnim zavarovanjem in super ugodnostmi. Slovenije, pooblaščeni prodajalec na Slovenski ulici v Murski Soboti. Tako, nadaljujemo pogovor z Lojzetom Peterletom. Seveda, dolgo več pri zgodovini ne moramo biti, ker potem nam bo zmanjkalo časa za te probleme, ki nas danes tiščijo. Ampak vendarle, Lojze, povejte, kako je izgledal prvi sestanek tistega, kar je bil zametek poznejše politične stranke Slovenski krščanski demokrati? Pobuda za ta prvi sestanek je prišla ravno iz kroga revije 2000, ki sem ga prej omenil. Zbrali smo se 10. marca popoldne v leta 1989, ja, v hiši Slovenske matice, v dvorani Slovenske matice. In takrat smo ustanovili... Koliko vas je bilo? Takrat nas je bilo kakšnih 30 v tej dvorani. Je prišel tudi Ivan Oman, je bil tam Peter Kovačič, ki bil glavni urednik te revije. Je prišel Pavle Bratina, Izidor Rejc, France Miklavčič, Viktor Blažič. Ljudje, pač več ali manj iz tega kroga, ampak tudi ljudje, ki jih je pač zanimala demokratizacija. In tam smo takrat ustanovili slovensko, krščansko, socialno gibanje. Sveda smo takrat omenjali Kreka in še kaj. Ne? Dobro, zdaj ena izmed epizod v zgodovini te stranke je bila tista famozna združitev s ljudsko stranko. Mnogi pravijo, da je bil to ene vrste natek, ki se v glavnem ni posrečil. No, na meni je bil v redu. Kajti, ko smo hodili po Sloveniji, so ljudje rekli, zakaj imate pa dve stranki z istim programom. Program je bil skoraj da identičen in jaz sem rekel, ljudi je dobro poslušati, zakaj bi bili razdeljeni. In smo se odločili, da spravimo to skupaj, čeprav je strani SLS-ovega vodstva je bilo nekajkrat prej to nekako odklonjeno. To je podobnikova zgodba. Ja. In potem smo se v novih okoliščinah le nekako dogovorili, vendar ta združitev ni uspela. Mi smo takrat pomenili tretjino parlamenta, ampak jaz pravim, da se je zgodil prevzem v napačno smer. Ne? Potem je novo vodstvo potegnilo proti referendumu oziroma z levo stranjo. In potem je, jaz sem bil eden od teh, ki smo rekli, mi moramo imeti eno verodostojno demokrščansko stranko in smo potem svadala z gospodom Bajukom pač to pobudo, da ustanovimo novo in je potem ta stranka dobila skoraj toliko, kot je nazadnje dobila SKD. Meni je žal, da to ni uspelo. Potem je v teh manevriranjih prišlo še do tistega nezaupnice Drnovšku, pa prevzem Bajukove vlade, za katero so potem analitiki rekli, da je pravzaprav šlo na roko levici vse skupaj. Na nek način je šlo na roke, ker ampak je dobro vedeti, zakaj je prišlo do Bajukove vlade. Lahko, da tega tudi ne bi bilo, pa bi imeli mogoče čez pol leta močnejšo pomladno vlado. Ampak mi smo takrat, jaz sem tudi deloma soodgovoren za to, ker sem posebej spremljal to našo pot v Evropsko zvezo in mi smo dobili relativno slabo poročilo o pripravljenosti Slovenije. Vedeli smo pa tudi, da so še politične sile, ki bi nas želele imeti kje druge kot v Evropski zvezi in mi smo želeli, da... A to je nazaj Jugoslavija? Niti ni bilo čisto kompak. So bila še različna mnenja, pa skratka. Mi smo želeli, da zaradi volivnih opravil, oziroma novih volitev, Slovenija ne bi trpela dodatne škode,
da ne bi padla v tempu, in smo zato naredili to začasno vlado. In smo seveda tudi v duhu tega, kar so govorila prej, nismo ministra menjali, niti pogajalcev, ampak je gospod Potočnik nadaljeval delo s svojo ekipo in v Bruslju so se po pol leta čudili, kako je bilo mogoče spremeniti sliko na boljše, in takrat smo zelo dvignili status Sloveniji v pristopnem procesu, smo pa to potem politično plačali. Vmes je seveda druga stran je pravzaprav samo tolkla po nas in tudi pokasirala. Točenje se mi zdi tako blizu, cel čas, katerakoli stran je. Ampak temu se nadaj reči drugače. Jaz sem tudi ono pojel, da smo mi nadaljevali z isto ekipo. Nismo postavljali za pol leta novega ministra za evropske zadeve, ampak smo zaupali ekipo, za katero smo se itak že prej tudi strinjali. Dvakrat ste bili tudi zunanji minister, potem pa ste se odločili, da v imenu stranke, da ste pač nosilec liste za stranko na evropskih volitvah, kjer dejansko je vaš rezultat bil zmeraj bistveno boljši od tega, kar dosega sicer stranka v slovenskem političnem prostoru. Vaš osebni rezultat je zmeraj preskakoval. Vendar pa vam kritiki pogosto zamerijo nekatera glasovanja v Evropskem parlamentu. Recimo. Verjetno sami bolje veste od mene, za katere reči gre. V glavnem, nekako imamo včasih občutek, da evropski poslanci ne živite slovenskega življenja. Ja, to je zdaj druga stvar. Torej, ti kritiki so vedno eni in isti. Ne? Tako jih jaz razumem. Ne? Mislim, da govoriva o istih ljudeh. Lejte, v Sloveniji si v pretežnem delu medijev lahko popularen, če zadevaš, če tako rečem, uradno ali pa recimo temu levo linijo. Ne? In a to mislite, da je v Sloveniji uradna linija? Jaz temu tako rečem. Jaz temu še zmeraj tako rečem, ker tudi takrat, ko je desna opcija na oblasti. Še vedno obstaja, jaz rečem temu celo neki center, ki certificira, kateri so ta pravi, pa kateri niso. Kateri so napredni, pa kateri so ruralni. To smo doživeli zdaj spet pri tem referendumu. Ne? Eni so se oklicali za napredne, drugi so jih seveda imenovali tudi na svoj način. Skratka, v Sloveniji se ta polarizacija nadaljuje. Ne? Zdaj, mi smo tam svobodni ljudje, včasih beremo, da se glasuje po ukazu. Nikoli se ne glasuje po ukazu. Mi se dogovorimo, kaj bomo glasovali, če pa kdo meni. Kdo je zdaj mi? Poslanska skupina, vsaka poslanska stranke, vsaka politična skupina, ljudska stranka, socialisti, liberali, zeleni in tako naprej, tudi Le Penovi, ne, se dogovorijo, kako bodo glasovali. Če pa nekdo meni, da ne more ali da je razlog, da ne, to samo pove, da ne bo glasoval. Tako imate tudi v CDU-ju včasih, so ljudje, ki pravijo, tega ne bomo podprli, ker menimo, da je to v nasprotju s tem in s tem. Ne? Tako da včasih je celo težko napovedati rezultat. Ne? Mi smo ponavad kritiziran, zdaj bom rekel mi, naspet iz Evropske ljudske stranke, kadar nismo na liniji in seveda ponavad nismo na liniji tega, kar velja kot linija v Sloveniji. Ne? In so stvari, ki jih ne podpiramo in kadar se to zgodi, potem seveda je kritika. No? Zakaj je, Lojze Peterle, po vašem ta razkorak volilnega telesa pri evropskih volitvah pa v slovenskih parlamentarnih volitvah? Kje je to? Kaj se dogaja? Kaj delate na robe? Pri meni se je res, vi mislite na levo, ja, desno. No. To bilo treba stranko vprašati. Ne? Pri meni se res vzpostavil to, pravzaprav tole razmerje 1:3. Jaz sem takrat dobil 23, mislim, strankarska lista pod mojim vodstvom je dobila 23% pa pol. Ne? Stranka sama je dobila potem pa 8, ne? Se pravi 1:3. Na zadnjih volitvah je dobila lista 16,5, stranka pa nekaj čez pet. Ne? Se pravi, nekako smo kar na 1:3. Tudi takrat, ko je padla stranka iz parlamenta,
Ste evropskega poslanca imeli še zmeraj. Smo spet potegnili, ja. Ne, tako da pač jaz imam nek krok, ki da nekaj naloj za ta Peterleta, bom rekel. Ne, zdaj, od stranke je odvisno, koliko želi to uporabiti. Ne. Mi smo imeli... Občutek tudi imam, da ko ste se že v slovensko aktivno politiko šli, ja, da ste bili na biciklu, da ste se vozili okoli, da ste igrali orglice. To še zmeram delo. Ja. Vaši kolegi, morda niti ne samo strankarske, ampak tudi iz drugih strank, pa v bistvu samo za volitve pridejo med ljudi, potem jih pa več nihče ne vidi. To temu lahko rečeš tudi sprenevedanje pa hinavščina, ki jo potem ljudje sankcionirajo. Ljudje imajo različne stile. Ne? Dobro, jaz mislim, da zame upravičeno velja to, kar ljudje reče, pravijo, Lojze je pa ljudski človek. Ne? Z mano se lahko vsak pogovarja. K meni ljudje pristopajo na ulici ali na cesti pa rečejo, Lojze, jaz ga imam tudi, recimo. Ne? In jaz že vem, da gre za bolezen. Ne? In meni všeč, da ljudje vzpostavijo tako komunikacijo ali tak odnos. Ne? In jaz sem tudi z veseljem ljudmi. Ne? Mislim, da kakšnim ljudem ne ustreza. Ne? Včasih vidim, recimo tudi moja vlada je hodila recimo na Borštnikovo srečanje, so bili skoraj vsi ministri. Ko smo šli nekam, je šlo veliko ministrov. Mi smo tudi v tem smislu bolj kolektivni duh, ne? Bili bolj skupaj. Ne? Danes imamo vtis, da je enim narodno iti med ljudi. Ne? Ali celo kaj drugega. Ampak ko te postane strah ljudi, pol je konc. Ne? Tako da jaz se lahko pojavim kjerkoli ali s komerkoli in sem vesel, če imam priliko, da se kaj pogovorimo. Imamo tudi veliko obiskovalcev v Bruslju. In, ja, to je zelo zavideti, da praktično verjetno, ne vem, statistik nisem gledal, največ mladih prihaja na vaša pobudo, so vaši gosti v Bruslju iz Slovenije, srednješolcev, ne vem, kakih vse društev in drugo. Začelo se je pa s Prekmurjem. Tak sem. Ker smo čutili tako živo zanimanje mladine tukaj na srednji šoli. Ne. Ko na gimnaziji Sobota ali Ljutomer? Sobota. Ne. In imamo zelo intenziven odnos, vsaj enkrat na leto se vidimo, so tudi že gor prišli. In zdaj prav na podlagi tega sodelovanje je prišlo tudi do ideje, da malo več naredimo tudi v Ljubljani in je šlo že kar nekaj tisoč mladih ljudi je obiskalo mojo pisarno v Ljubljani, da vidijo, kje in kaj dela poslanc. Potem grejo v državni zbor, dobijo tam ustavo v roke, pri meni zapoje obe himni v pisarni. Potem gredo pa zadnje čaše še naprej do predsednika države ali celo na kakšno ambasado, pa na predstavništvo Evropske zveze v Ljubljani. Tako da imajo en tak močan evropsko-slovenski pouk in mi imamo skoraj težave vse sprejeti, ki želijo to bi rekel, doživeti. Ne, to je tudi en del našega dela, če tako rečem. Občutek imam, da je Evropska unija v začetku, ko smo se priključili, je bilo zelo dosti do tega, da bi popravila podobo svojo pri ljudeh v državah novih članicah. Zdaj pa, ko da je tudi tam ta elan nekak splahnel, ko da jih to več tako zelo ne zanima, čeprav, zdaj bova prišla na to, kar se zdaj dogaja, je pa očitna kriza vrednot evropskih na vrhuncu skoraj. Da. Jaz bi rekel, da takrat niti ni šlo za to, da bi popravljali podobo, ker je bila podoba, bi jo delali, ja. Podoba je bila zelo lepa takrat. Evropska zveza je rasla, Evropska zveza ni rasla samo gospodarsko, se je tudi širila. Rekli smo, da smo končali to nesmiselno razdelitev Evrope. Države so druga za drugo nadaljevale z gospodarsko rastjo in tako naprej. Zdaj smo pa v eni težavi, na katero
Evropska zveza, katere del smo zdaj tudi mi, tako da kadar govorimo zdaj o Evropski zvezi, smo mi tudi zraven, mi imamo komisare, mi imamo poslance, mi imamo ministre, ki sooblikujejo evropsko politiko in zdaj smo vsi odgovorni za to podobo in tudi za prihodnost Evropske zveze in doživeli smo finančno krizo, doživeli smo begunsko krizo, doživeli smo grško krizo, no, če tako rečem. Predekliku se ne govori, ker begunska kriza se niti prav še ni začela. Begunska kriza se je rahlo pomirila, ampak jaz mislim, da se bo še nadaljevala in na nič od tega Evropska zveza, ki ni bila navajena na krize, ni bila pripravljena. Ne? In zdaj je problem ta, da o istih zadevah mislimo ampak, glede, Peter, precej različno. Vi spet veste veliko bolje kot jaz. Koliko tisoč ljudi je v Bruslju, koliko jih je v Strasburu, v tistem cirkusu selitve enkrat na mesec iz Bruslja v Strasburu, niti ne bom govoril, koliko to stane in to vse skupaj plačujemo. Ampak toliko ljudi pa niso bili pripravljeni. Ja, kaj plačujemo? Lejte, jaz tole malo drugač vidim. Jaz nisem še srečal uradnika ne v Bruslju, ne v Strasburgu s kislim obrazom ali z nepripravljenostjo, da nekaj pomaga ali nekaj naredi. Uradnikov, glede na to, da dajemo mi od družbeno bruto produktov, dajemo mi manj kot 1% tega, kar pridelamo, dajemo v Bruslju. In v Bruslju je manj uradnikov, kot jih ima London ali kot jih ima Parisa. Ne, tako da to je pretiravanje s temi uradniki. Teh uradnikov ni toliko, ne pokurijo toliko denarja, ker gre nekaj procentov gre za te takovane plače. A ne? In vedno je bilo na svetu tako, da niso vsi zaslužili enako. Ne? Ampak vi kot evropski poslanec imate bistveno boljšo plačo kot predsednik vlade v Sloveniji. Ne vem zdaj, koliko ima predsednik vlade, moram reči. Lejte, mi prej, ko smo začeli, mi v Evropskem parlamentu smo imeli slovenske plače. Prvi mandat slovenske plače. Naši kolegi iz Latvije so imeli nekaj 100 evrov, mi smo imeli nekaj več, Italijani so imeli pa 10 000 evrov. Ne? In potem so stopili pač politiki skupaj, pa mislim, izenačili mi si nismo sami postavili plač, ker je to zmeraj pogajanje med državami. Parlament je bil del tega, drugače so bili pa ministri v imenu vlad. Ne? In so se potem zmenili za enoten sistem. Ne? Zato imamo zdaj enotne plače, eni pa so lahko potegnili po ta starem, če so imeli po ta starem več. Ne? In jaz sem prepričan, da 8 poslanskih plač ni problem, niso povzročili slovenske finančne krize. Ne to, jaz bolj mislim, da za to plačo, ki je solidnejša od slovenskih plač, je treba pač toliko tudi več dati od sebe. Ja, jaz sem vesel, če me kde vprašajo, kaj delam. Ja. Nekoliko zaslužim. Ne? Uh-huh. Jaz sem čas zelo malo zaslužil, zdaj zaslužim malo več, bomo videli, kaj še bo, če tako rečemo. Dobro, pojdimo nazaj k evropski ideji. Kako se počutite, Lojze Peterle, ko vam sporočijo v Bruselj, se vam ni bilo treba sporočati, saj smo videli vsi, da je Slovenija kupila toliko in toliko žiletk, bodeče žice, ki jo nameščamo na mejo k drugi članici Evropske unije. Meni je težko, hudo. Veste, zakaj pa meni hudo? Da Evropska zveza svojih zonanih meja zaradi nesodelovanja svojih držav članic ni uspela zavarovati tako, da ne Orbanu, ne Cerarju, ne Hrvatom, ne vem komu, ne bilo treba varovati meja na način, kako to zdaj delajo. Zadeva je zelo preprosta. Če bi Grki držali mejo evropsko, ne, potem ne bilo tega pritiska. Grki tega niso naredili. Ampak gremo na vzrok pa posledico. Orban, to, kar se dogaja na Bližnjem vzhodu, pa v Afriki, pa tak naprej, je posledica ameriške in evropske politike. Gotovo je v veliki meri to res. Ne? Angela Merkel je rekla, pridite sem. Jaz to tudi, jaz nimam problema tega razumeti, niti priznati. Zato tudi, če bi spremljali moje nastope v Evropskem parlamentu. Zakaj bi bili Grki lojalni, če z Evropo je so cel čas konfliktu praktično? Grči je Evropa veliko pomagala in tudi edina je pomagala. In
Ampak problem je, da je problem, rekel begunski, tudi za Grčijo prevelik. Ne? Lejte, grem stav, da bi šla Grčija drgam, če bi videla boljšo alternativo. Ne? Ampak je izbrala to pot. Ne? Ampak kljub temu, da je dobila izdatno pomoč, begunskega problema ni rešvala, ker mislim, da je prevelik tudi za njo. Ne? Zdaj, jaz bi rače tole rekel, sem že prej Orbana omenil, ki ga na veliko kritizira. Ko je imel on že blizu 40 tisoč ljudi pred Mađarsko in so prehajali mejo, tako kot so čas tudi, kjer je kdo hotel, ne, se pravi, da ne moreš kontrolirati, da ne moreš popisati ljudi, ne veš, koga imaš v državi, je rekel, jaz bom za varnost moje države poskrbel na svoj način, če Evropska zveza ne zmore tega narediti za vse nas. Ne. To je zgodba. Ne. In potem so člani Višegradske skupine zavrnili kvote, o katerih se je Evropa sporazumela. Ne, ti tisni. Potem ste mi to bilo potem. No, to je bilo, ker, lejte, države imajo pravico jemat ali ne jemat. Ne? Eno je vprašanje beguncev. Ampak Evropa ne more biti Evropa ugodnosti, ne pa Evropa obveznosti. Lejte, pravim, da vsak ima, zaenkrat imamo še to suverenost, da se lahko vsak odloča, koliko ljudi bo vzel ali koga bo vzel. Mi smo seveda zavezani konvencijam in tako naprej. Ampak ta tok migrantov danes ni podoben onemu po koncu druge svetovne vojne. Ne? Ti ljudje, vidite, da v Sloveniji so oddali do zdaj okrog 150 prošen za azil. Ne? Njih Slovenija ne zanima. Ne? Ja. In tudi kvote, njih ne zanimajo kvote. Tam Evropska zveza je rabila 2 meseca, da se zmenila za kvote, popat ja noben ni šel. Ne? Ti ljudje, predvsem pa je tukaj več kot beguncev in ekonomskih migrantov. Ne? Veliko ljudi je bilo z Kosovga, veliko ljudi je bilo od drugot. Ampak to veva, da zaradi anomalij ne moramo politike sprejemati. Anomalije se morajo razrešiti. Ne, jaz ne rečem, da je to anomalija. Jaz samo govorim, da ta tok ni bil tak, kot so pa nas mediji prikazovali, da so vsi iz Sirije pa vsi reveži. Ne? Mediji so jasno povedali to, kar ste vi zdaj govorili. Iz Sirije, ko so jih naši prvič registrirali, jih je bila približno tretjina in med njimi večina niso bili reveži. Ne? Zato niso krivi mediji. Ne, mediji so krivi, kadar prikazuje stvari enostransko. Ne? In vsak, ki ni bil takoj za, je bil že kriv. Ne? Jaz odklanjam črno-bele slike. Ne? In danes pa precej natančno vemo, kdo so ljudje, ki prihajajo, kaj si želijo, kako so izobraženi in tako naprej. Ne? Tako da ta kriza je res tako prevladala v zadnjih mesecih, da so skoraj da pozabila na krizo, ki jo imamo mi brez beguncev. Ampak je na tem področju, te begunske krize, kakšna svetla možna rešitev? Ali bo Evropa sposobna obvladati ta problem? Lejte. Ker če ga ne bo, potem bo res prišlo do hudih trenj med evropskimi članicami. Nas zdaj že v nek mini Schengen, nas že ven mečejo in tako naprej. Ta zadeva je tako komplicirana in tako kompleksna, da bi mi dva rabila ene 3 večere, da bi se vse to razložili. V Siriji streljajo na različne tarče. Ne? Eni podpirajo ene, eni podpirajo druge. Ljudje imajo težave. Veste, kakšno orožje imajo, oni, ki streljajo? Ali imajo ameriško ali rusko orožje? Oborožili so se glavnem pri teh zaveznikih. Lejte, oskrbovali so se na različnih koncih, ampak tam ni, zdaj ni enotne volje, kaj narediti. Ne? Celo Evropska zveza sama ni bila enotna. Tudi ni bila enotna, ko smo imeli mi konflikt in tragedijo na Balkanu. Ne? Države se zaenkrat še niso zmenile za popolnoma enotno zunanjo politiko. Evropa je največji dajalec pomoči, ne? Ampak ni mogla preprečiti, pa niti rešiti konflikta v Siriji. Se treba meniti z Amerikanci, se treba meniti z Rusi, se treba zmeniti s Turki, s katerimi smo se zdaj nekaj menili. Je treba videti zadnje interese Irancev, je treba gledati, kaj hočejo Saudska Arabija.
imamo tukaj različne islame, ni ves islam nasilen, a ne? In tako vam bez, skratka, to je grozno, ampak ko pridemo potem pa do populističnega humanizma, kot jaz to rečem, ne? Pol smo v težavah. Ne? In je treba zelo dobro preštudirati, kaj je kaj, in se potem zmeniti. Jaz sem, lete ste rekli, ko bo šlo to naprej. Ne? Jaz sem zdaj vesel, nisem, tako bom rekel, za veselje bilo treba veliko več. Ne? Ampak, da je vsaj do tega prišlo, da zdaj ta takvana balkanska pot je več ali manj kontrolirana. Ne? Da jih Makedonci na grški meji nekje vzamejo, potem jih peljejo naprej v Srbijo in tako naprej. Ne? Je veliko boljš, da imamo mi kontroliran prehod, da tudi vemo potem, kdo pride, kakor da se to dogaja na nekontroliran način. Tudi Orban ni zaprl meje popolnoma, ampak želi vedeti, kdo pride in kdo odide. Ne? Ker nama gre k koncu vse skupaj. Ja. Samo še eno vprašanje, zadnje, za konec. Dr. Danilo Türk, kandidat za generalnega sekretarja OZN. Vlada ga je podprla, leva vlada, desnica je enotno proti. Lejte, jaz sem na svojem primeru videl, kako Slovenija deluje ali ne deluje. Ne? Jaz bi raj videl, če bi se bila slovenska politika sposobna za naslednjih 10 let zmeniti, na katere stvari bomo ciljali, na kaj bomo štartali, kje imamo sprejemljive kandidate, ki nas ne bodo polarizirali. Ne? Jaz bi si želel... On nas polarizira vse. Jaz bi bil vesel, če bi bila Slovenija torej sposobna zmeniti za 5 imen, kdo gre na sodišče v Strasburg, kdo gre v Združene narode, kdo gre v Svet Evrope. Ne? In domo komisar. Za nekatere, da, tiste je bila tudi posebna zgodba. Ne? In za nekatere pozicije ni bilo nobene ideje, torej strdim, da ni strategije. Potem pa pride neko ime, jaz bi tudi opozicijo vprašal, če so za to. Jaz govorim lahko iz pozitivne izkušnje, ker takrat smo kot izvoljena oblast smo povabili takratno opozicijo, da smo se pomenili, kako gremo na plebiscit in smo se tudi zmenili, zakaj se ne bi, tudi danes, tudi ko gre za kandidata za šefa Združenih narodov. Ne? In pač, ker se nič od tega ni naredilo, to ime tudi polarizira. Jaz mu želim, ker gre za slovensko kandidaturo, da mu uspe. To je moja pozicija, ampak ne morem pa preprečiti, da Slovenija, zlasti glede na nekatera njegova zadržanja na temo preteklosti, ne bi bila polarizirana. Elizabeth, le, vendarle v tem duhu, s katerim ste zdaj končali, končajva tudi mi dva in upajva, da bo leto 2016 vse začelo nekatere slovenske spore umirjati. Zmeraj imamo priliko, da kaj spremenimo. Jaz bi se tudi želel, da bi bilo več skupnega. Tako smo štartali v novo leto. Hvala lepa za pozornost in nasvidenje.